No, a si predstavljaš, model, a si predstavljaš, da lepo zapneš eno bejbo v Zrčah, ona te pele lepo v hotelsko sobo. Ti si cel pripravljen, da jo boš lepo po jadru in potem na vratih pričaka cela njena familija. Vsi zrihtani za eno fancy večerjo. Jaz sem imel na sebi fucking papuče pa te kupalke ene stare. Dobro, din kar je bilo spremno mene, je bila moja pederoša. No, pa po večeri sem lepo mislil, da bom ujel happy hour v papaji. Pol se presmeji njen foter in rukne na mizo Monopoli. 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 Vse sicer pa mi je ona dala cifra, da jo pokličem sam. Ja, si v vrebu, pol. Ne, pusti njo. Jaz točno vem, kva si ona zaslužila, pa kva ne. Kva pa kaj tvoje morje? Ma kurac. Hotla sva iti z Leo skupi, in pol so bile spet neke scene in na koncu sem šel sam, pa še to sam za en teden, da sva bila pol v Ljubljani lahko iskat. A to spet te vajni problemi? Na začetku je bilo vse dober. Imela sva uno kemijo, razumeš? Jaz sem čutil neki tazga, ki še v življenju nisem čutil. Neki posebenega. Neki lepega. Najbolj me praspizdi to, ker zdaj ne vem, kaj narest, pač skozi se kregava in najbolj na kurec mi gre, ker ne morem nič pomagati. Koliko časa pa že niste? Ja, od takrat. Pezda. In zdaj vedno, ko pride do tega, da bi šla en korak naprej, je vedno nekaj narobe. Daj, povej mi, kaj da zdaj naredim. Ja, ne vem. Po mojem bi si mogel malo frej vzeti. Daj, greva v petek ven. Pa lej, no, lej, kva sem dobil od enega. Model Logaško poletje 2015. Zmelkov, Lačni Franc, društvo mrtvih pesnikov. Pa dobro, se nima veze. Zapit bo pa to. Ja, pa vsem mislim, da moram nekaj narediti zdaj s tem. Razumeš, jaz sem že tok not v tem stranju, da ne moram ven pridati. Jaz probam spremeniti stvari, pa ne gre. Pazi to. Jaz prijem do nje zanč čist umerjen. Sploh nisem bil usiljiv ali pa kaj. Ona pa cela nekaj odrezava, razumeš? In nič ne pomaga. Ne vem, model. Jaz nisem bil še nikoli nobene take izkušnje, life. Jaz ti ne znam pomaga. To je cela nova frka za ono. Vse, jaz tudi cep ne znam pomagati, to je problem. Njej ne znam pomagati. Kako si? Ja, kako pa ne bi bila? Ja, ne vem, cela si nekaj nadrka na zadnji taj. A mi imaš kaj zapovedati? Kva ne bi ti pa imela zapovedati? A zdaj boš na vse odgovarjala z vprašanji. Ja, mogoče ti pa bom na vse odgovarjala z vprašanji. A tako je mot? Ja, velik stvari mi mot. Pogovorva se, a ne? Pogovorva se. O čem se bova pogovarjala? Itak se nima o ničemer za pogovarjati. Pa tudi nič ne morava rešiti, če se nimaš o ničemer za pogovarjati. A ti sploh misliš narediti kakšen korak naprej, da bo kaj boljše ali kaj? Jaz ne vidim smisla v tem, da bi delala korak naprej. Če ti vidiš smisel v tem, da delava korak naprej, v redu, ampak jaz ga pač ne vidim. A
Kako ne vidiš smisla, pa smislu sva midva, smislu sem jaz. Edin, če ti ni več do mene, ker jaz se trudim, ker pofukan debil, tebe pa očitno vsem. Ne bom sploh komentirala. Ja, sej valjda, ne boš komentirala, ker to je vse, kar znaš. Pa če sem poln kurac tega, veš, jaz ti tukaj rihtam, da boš ti srečna, probam spremeniti stvari na boljš, tebe pa boli kurac, res, kaj da te ni tukaj, kaj bi te rabil. In zato si mi kupil tablete. Ja, kaj pa ne naredim? Zato, ker sem skozi nadrkane, si mi kurčeva kupil tablete. Ker sam pa ne, da mi je vprašal, kaj je kurčeva na robe in zakaj sem taka in zakaj se tako obnašam. A tega ne boš naredil, a ne? Ker zakaj bi vprašal Leo, kako se počuti? Ker Leo mora sama govoriti o sebi, a ne, Mark? Leo mora začeti tebi sama govoriti o sebi. Ja, ne, pa... Ne, da bi jo tudi vprašal, kako se ona počuti. Lah nehaš prekinjala? Ne bom te ne prekinjala. Klasika. Jaz ti ne govorim velikrat o sebi. Jaz ti nikoli ne govorim o sebi. Jaz ti nikoli ne povem, kaj čutim. Nikoli ti ne povem, kadar je kaj narobe. Nikoli ti ne povem, kadar me kaj razjeda. In nikoli ti ne povem, da neskončno pogrešam svojo mamo. Ampak jo, ful jo pogrešam. In vsak dan se spomnim, kako je bilo, ko sem jo zadnjič videla. In vsakič je hujš. Vsakič me bolj boli in vsakič me bolj panike zagrab. In vsakič sem bolj prepričana, da ne moram živeti brez svoje mame. Ona bi sto pa osta vedela, kaj mora reči zdajle, da bi me pomirila, veš. Zdaj je že pol leta ni. Ampak mene še zmeri boli, Mark. Še zmeri me boli, kaj da bi mi umrla včeraj. In jaz ne moram naprej. Vse me spominja na mami, povsod jo vidim. In jaz ne vem več, kaj ne naredim. Z Markom, ko me kaj govorim, kaj šele, da bi imela kaj intimnega z njim. Ne moram se ljubčkati, ne prenesem njegovega dotika in posledično tudi seksat ne moram z njim. Zapiram se, omikam se stran od njega, ker ne moram. In v bistvu sem šele zdaj odkrila, da uničujem edino stvar, ki še ni uničena.